Lepo zdrav, Slovenija. Moje ime je Tine. Jaz sem Svetlana. In vi ste v oddaji Tine Time. Kaj morate vedeti o tej oddaji? Razen tega, da je namenjena izključno zabavi, tu ne probamo nič zakomplicirati. Niti en od nas, ki jo ustvarjamo, ni požgal niti enega kvadratnega metra amazonskega pragozda. Tako da, če malo težje dihate to jesen, to ni naša krivda in nas imate lahko že zaradi tega malo bolj radi, ne? Ja. Svetlana, si kaj roštiljala po Braziliji letos? Ne, nič, nisem in nič takega ne počnem. Ampak bomo vprašali naše goste, če počnejo kaj oni. Misliš, da? Dajmo jih vprašati, gremo pogledati. Lepo pozdravljeni spet v naši družbi in tale studio se je magično napolnil. Vsi so lepo hitro prišli, tako da nismo rabili prekinjati. Moji gosti je danes, začnimo z najlepšim. Tale družba na levi je izključena, ker sta isto lepi, ampak mi trije bomo temu ne rekli ja. Lepo pozdravljena Eva, kako smo? Rešila si me s pasom, ne? To moramo povedati, tale pas, ki ga imam na sebi, je tvoje delo, je tako? Ja, lep pozdrav, hvala za povabilo in seveda, če priješ na vdajo nepripravljen brez pasa, je pač ženska tista, ki zadnji hip preši zadevo, ni druge. Če moški dela vdajo, ni nič pripravljeno na koncu, tako da hvala dobro, Bogu, da imamo. Ima čudovito torbico, ne? Ja, ti ste ženska, ti bi tudi kakaj pas s sabo prinesla, ja, tako? Ja, boš naslednjič? Ja. Z temi pasovi je dokaj zanimiva zgodba povezana, ne? Daj povej mi, kdo ga nosi. S temi pasovi je komplicirana in dolga zgodba, ki bom poskušala čim bolj skrajšati. Izdelujem pasove tudi za kitare, ne samo za take fantaline kot si ti. Imamo na slikah, je, tam nekaj. In seveda, moj največji ponos je, da mi je uspelo izdelati do zdaj 6 pasov za Guns N' Roses. Za Guns si delala, ker samo zdaj mora Axl rabi že malo večji pas, ne, tako da si mu lahko malo več računala. Ja, za on se kar uspešno redi, ja. Ja, ne, ampak tudi gol, dol pa dol gre malo jojo efekt. Kot si sam opazil, delam jaz stvari, ki so prilagodljive velikosti. Zato je tudi moj pas bil kar naenkrat tebi prav. Da sem morala prilagoditi moje velikosti, ali kaj reče, da se ga skrajšala, da smo z nožem lukne vrtali nove not. Veš, kak bi bili Gansi, če bi krščanski rok igrali? Povej. Ne, bili Guns N' Roses, ampak Nuns & Moses. Ojojojojoj. Super, Eva, bomo se še vrnila. O, moj drugi pa je svetovni prvak v kickboksu. Grega, vidim, da si ravno z borbe, ali vedno tako zgledaš, ne? Ja, včasih malo boljše, ampak ne, neverjetno. Res, to je aktualni svetovni prvak, ne? Govorimo pa ne mladinski svetovni prvak, ne? To se zdaj fajn tučete, ne? Tako, aktualni profesionalni svetovni prvak, naslov sem osvojil letos aprila v Mariborski dvorani Tabor. Sem bil tam. Tako da, ja, zaenkrat, če ta naslov pri meni in upam, da še bo kar nekaj časa. Super. Ti še danes v tej oddaji nisi nič zezno, jaz pa sem, zato ker hočem videti. Evo nam je poslala spot in ta spot hočem videti, zato ker mislim, da v njem nastopa tudi ne moji kolegi iz Maribora, ne? Res je, Štajercev je ena kupica v videospotu, namreč motoristični klub Freeriders je z nami sodeloval kar nekaj let, tudi velikokrat smo za njih nastopili z bendom. In potem so prišli vsi na snemanje videospota, pa ne samo, da so prinesli motorje in posodili svoja lepa telesa. Dobesedno prinesli so jih, ker je bilo treba po dveh zelo strmih setih stopnic na vzdol v klet na snemanje, tako da ja, so jih prinesli. Prinesli pa so tudi dve čisto ta pravi kači, dva pitona. O, daj, manca, dajmo malo pogledati, kaj je ratalo, pol iz teh pitonov, pa motociklistov, pa kaj jaz vem. Matere, kako dolgo se rihtate tako, da potem to ti luk pride? Moram priznati, da fante se rihta bistveno dlje, kar si tudi danes sam izkusil. Dobro, jaz pasa, nisem samo, mene namaže, dobro, za mene res rabi dolgo, da me namaže. To moram malo pogledati, ne, ker kastelo pa
Gregor sta bila v trenutku, mene pa da tu še imaš. Moj joj, 3 kile pudra mi na koncu dala gor. Ampak ta video bomo zdaj videli en drugi video, ne, Grega, ker to je tako, ko se ga jaz malo bojim. Ne, čeprav kickbokseri niste več, kaj ste bili v moji mladosti, ne, ker takrat je bila diskoteka vaš drugi ring ponavadi, tako da smo se vam lepo izogibati morali. Daj pa vsi sami, kaj hodim po raznih konferencah, mladi športniki, zdravi, ne pijejo, ne kadijo. Ja. Daj se je to spremenilo, po tvoje misliš? Hm? Mogoče se ni spremenilo, mogoče samo se tako prikazuje. Ne? Povej nam, kaj je še pride, ampak, ne testirajo mladci. Ne bi zdaj nadaljeval to na televiziji, tako da prvi vrsti, če hočeš biti uspešen športnik, moraš zdravo živeti. Je res, da včasih pride kakšen konflikt. Zato nismo uspešen športnik. Tako da ni, pač je potrebno slediti zdravemu načinu življenja. Tudi Mariboru ni problema, ker jaz vem, Mariboru se ve, kdo je kdo vedno za vsakega in če kdo svetovni prvak, se ve, to ti je svetovni prvak. Pridejo oni razjarjeni mladci pa... Čuj, ti si svetovni prvak. Se zato pa ni problemov, ne? Ja, se že naprej ve, ne? Že naprej ve, da si svetovni prvak. Dajmo pogledati, kak zgleda, da... Kaj mora človek delati, da postane svetovni prvak? Opala. Ja, to ne zgleda kar tako. Ja, tukaj je, ne, pač... Kako preneseš ta udarec? Ker mene, če bi me zgrešil, bi odprepihal, mar verjetno bi prehlad dobo na koncu. Ja, to jaz vedno upozarjam pri svojih učencih oziroma pri sotekmovalcih, da moraš znati tudi prevzeti udarec kot ne, in ga ne samo dajati. Ne? In, pač, to je težko naučiti, ne? Dati udarec, še naučiš koga. Tako, ne? Zato je pač nekaj moraš tudi imeti v sebi tega in tukaj prije ta vztrajnost in ta odločnost in, želja. Misliš, da bi mi dva preživela en tvoj udarec? Svetlana, vem, da ne, jaz misliš, da bi jih, nekaj več od njeme. Ne, težko. Kaj takrat, ko so Rokija snemali, ne, Dolf Lundgren probal enega zares, ne, pa ovih 3 leta bil v komi Silvestra. No, super, videli smo tudi borbo, zdaj pa še tukaj z nami Castelo. Zdaj toto imeti, verjetno starši niso v zibelko položili, ne, imaš kako zgodbo za njim? Ne, to je res lepo zdravo na začetku, zdravo. Vsem, ki gledajo, oddajo. Ne, to je eden izmed mojih številnih nadimkov, številnih? Ki sem jih imel v življenju. To je drugi štor. Štor je to, da se poznata, točno. Eva je rekla, štor? Ne vem. Ne veš, veš ti dobro, zakaj štor? Tako ima štor, čeprav najboljši nadimki so tisti, za katere ljudje sploh ne vejo, da jih imajo. Ne? Tak, najprej je Eva videla, da so se dvakrat spotaknil od garderobi, mogoče zaradi tega. Nisi najbolj ziher, zato smo se dali samega, da se lehko mi fiksiraš. Ja, imam pa polštrčka za to zdravo, Garjeva, tudi super. Imaš pa tudi neki glas, koliko jaz vem, ne? In jaz mislim, da imamo tudi neki glasbeni dokaz za to, ne? Če se ne motim manca, bomo malo poslušali še Castelo, da ne bomo samo pretepov gledali, sicer onih vrhunskih. Sonce pozlati nebo, počasi je zašlo, lep razgled in brez besed, ukradem ti pogled. Oblaki zgodbe rišejo, z galebi plešejo. Hvala, to ni lahko, ne? Tak not past v besedilo pa to? Lej, če v bistvu človek nekako napiše svojo pesem in tekst in besedilo oziroma in glasbo. Že to je dovolj, ker... Potem ni tako precizno. Sam pišeš pesmi? Ja. Kak so tote note? Ker moje 2 enajstletni hčerki tote note razumeta v nulo, men pa nikoli niso bile. Jaz ne pa sem hotel en komad napisal, dober. Če ti povem po pravici, nič ne delam po notah, a ne? Aha. Sem v prvi vrsti samo uk. Res je, da sem na otroštvu obiskoval tudi glasbeno šolo za kitaro. Ampak tam se nisem najbolj proslavil, ker... Tako jaz pevskem, ne? V tistih časih me pač igranje klasične kitare niti podrazno ni zanimalo, ko sem jaz ugotovil, da mi bolj gre, da se jaz dam gor ploščo ali kaseto in da zraven igram kako popularno pesem. Me je potem zanimalo sam še to, ne? Glej, če te veseli, se pravi, najdi si delo, ko se veseli, pa ne boš v življenju enega dneva delal, ne? Sem ti pa še dolžni tisto razlagal o mojem imenu, preko si me vprašal. No, Castelo, ajde. Pa če sem služil vojsko, bom rekel, v slovenski vojski, ne? Bil sem v Ilirski Bistrici.
Ranini. Tam že vse nekak vleče malo proti Primorski in moji prijatelji oziroma sovojaki se jim je zdel moj priimek, pišem se Kastelic. Očitno malo predolgi in pač kar vsi v kompletni vojašnici so me začeli klicati Kastelo. Še dobro, da si dobil taki kulp nadimak, ja. Ne, ker jaz vem, da vojski so me drugače klicali, ko sem bil. Ja. Nisem bil zadovoljen z mojim nadimkom. Ti, hvala Bogu, nisi bila vojski, ne? Čuj, neka tiho no, sem, nekaj, če bi ti malo začela s kako igrico, mogoče, ha? Da ja, malo mogoče tukaj pa res. Demo začnemo s prvo igrico in ta igrica nikoli nisem. Jaz vam povem stvari, katere nikdar nisem naredila. Vi pa napište svoje odgovore, če ste ali niste na tablice. In napište, sem ali nisem. Poznamo to igrico, ne? To se vrti po Ellen, to se ameriški študenti med sabo, ko se hočejo malo boljše spoznati, pa tak, ne? Tak da vidimo, če sa Svetla ne ni naredila, če bi jaz hudo se uvim, da je marsikaj od tega naredila. Taki... Se, hvala lepa. Tihi strup je ona. Mala flaška, ampak... Te igrice so mladi po, ne? Par kozarčki. Po kozarčke, se imaš vodo tu, kaj se pripravljaš, ja, kam bi zaš prišel, čuj, v Hollywood, imamo vodo, nekaj slanega. Zdravo, ne, za zdravje. Ajde, povej prvo. In da, nikdar nisem ničesar ukradla. Kak smo pridni, hm? In hitro se spomnite, kaj ste, kaj vem, da pravi, če radi. Če sem... Če si nekaj vkradu, napišeš sem, če nisi, napišeš nisem. Aj, tako hudo, težka navodila niso bila, ne, Kastelo, malo se bova zbrala. Ker imamo še igrce, ki so težje navodila, čeprav prvici, ni tako hudo. Ajde, gremo s Kastelom začeti. Moram si? Pokazati odgovor. Seveda, v kameru pokažite. Si, no, povej, sem. Kaj si krado? Ja, govorimo o 30 milijonih, ko so ti kasneje odpisali, ne. Ali? Dobro. Ne, ko sem bil majhen in še mislim, da je bilo pred šolo, sem bil zaljubljen v eno sosedovo punco, ki so se na novo preselili v naš blok. In sem, hotel, in sem hotel narediti na njo vtis in smo šli v trgovino in sem zmaknil eno bazoko čigumi. To je za tista leta že hudi prekršek, ja, ja, ampak... Priznam. Grega, ti? Žal nisem. Nisi krado nič, ne, Mariborčan nisem. Si. Pa si nekaj zreč vseeno, ne? Ja, nisem. To so bile včasih v Mariboru, smo imeli ono, če si hotel biti v bilo kakej družbi, si mora najprej trgovino pa pokazati, da imaš nekaj jajca. Vse, zato no, sem pa raje kot to sem šel v borilne veščine in da sem se tam, ne. Ja, Grega, ide nekaj vkrat, kaj si rekel? Nič, že vrejo, Grega, ti narejš nič. Ti, Eva? Sem. WC papir. Jaz moram reči, zadnjič sem prišel v stik z mojo notranjostjo in to je zadnjič, da kupujem eno slojni WC papir. No, jaz moram priznati, da ko sem bila še intenzivno v showbiznisu in v glasbi, sem vedno poskrbela, da smo z bendom, s kombijem šli popolnoma pripravljeni na koncerte. Ni da ni, kaj smo mi imeli sabo. In pač na eno od teh potovanj sem pozabila pripraviti tudi WC papir. Če se ti peleš do Beograda na, ne vem, nek festival, ja, je to kar nuja. Ja, sem dosti videl do cesti do Beograda, tako da list je. Tako, ampak fine ženske ritke pač z listom ne bomo brisali. Dolgo že nisem nobene videl. In potem priznam, da sem v enem od lokalov si sposodila malo WC papirja in ga nikoli nisem vrnila. Dobro, vse odpisovati ne bodo rabili, ne? Gremo na naslednje. Nikdar nisem zlomila nobene kosti. Nikdar si nismo zlomili, jaz si nisem, to pa res. Res je, da sem si gležen grdo zvil, ko sem enkrat rad kape kradil, ker sem imel alfo, ko so vsi rad kape dol kradli, pol pa si pač ob dveh zjutraj ugotovil, da nijaš, pa si moral drugim vkrast, pa sem imel škorne gore. Če je to vprašanje za sebe ali za drugem? Ne, ti vemo, da si zlomil nekaj kot sem želel. Ja, če so tebi zlomili, nas zanima. Ja. Da vidimo. Te pa gremo tokrat od Eve naprej. Eva? Ma, jaz priznam, ne boste verjeli, medenica. Medenica, ni to malo starejši, si to kolike pa medenice lomijo? Ja, prometna nesreča je bila, ampak evo vidite, končalo se je v redu, danes v redu zgledam. Tako Lej, kot kolega Grega, morem... šport rešuje stvari, treba je delati, vaditi, garati. Kjer sem pridno delala vaje. Konkretno pri tej poškodbi sem mogla ogromno nekih baletnih vaj delati. A, balet tak štima, vredi. Grega? Hoda v delu zdravnikov seveda. Grega? Ja, je bilo nekaj zlomljenih kosti, predvsem na nogah. Reakcija, akcija, ne? Vsaka akcija da reakcijo. Ti pavci so pri meni kar problematični, oba dva sta bila zlomljena, nekaj parkrat.
Tako da še vedno jih si na treningu, ko začnem s treningom, močno povijem, da ne bi še enkrat se zlomilo. Drugače pa na roki kakšen prst oziroma palec mi je tudi šel. Druga pa je bilo tako malo rebra nalomljena, arkade prebite. Malo rebra nalomljena. Mene enkrat ima fuzbol en dal komolec. Dva tedna nisem mogel dihati, pa nisem nič zlomljeno, tako da svaka čast. Kastelo, ti si kaj plazal okoli? Moram pokazati odgovor. Desna roka. Sem, ja. Si imel v gipsu celo? Nisem imel, v bistvu zgodba je taka, z enim sošolcem smo se v osnovni v šoli vozila s kolesi in smo se zaletele skupaj. Jaz sem si zlomil desno podlaht. Je bilo kar precej grdo izgledalo in da boste verjeli, že takrat sem zelo rad imel glasbo in prvo, kar sem pomislil, je bilo to, ej, nikdar več ne bom mogel igrati kitare. Ja, to, nas... to me je prvo prešinilo, tako da sem jaz kar pustil tisto kolo na sredi ceste in sem šel domov s to roko. Si sprobal. Potem so mi dali gor gips, ampak so mi ga dali hitro dol, pa so me operirali, pa so mi dali šraufe. Le, če bi meni dal gips podpisati, veš kaj vedno gor napišem, ne? Še 3 tedne imaš, da denar zbereš, to je zadnje opozorilje. Pol pa kaže ovi gips dalje. Drugače pisal sem pa lahko, ker sem levičar, ja. Ampak potem sem tudi, so mi tako roko uštimal, da sem potem tudi lahko igral kitaro in še dan danes jo igram. Samo da so zrihtali. Jaz bi dala še nekatere vprašanja, ja, prosim, lepo, čakamo te. Ampak na žalost pa moram iti na reklamo. Kaj, že toliko ura, ali kaj? Ja. Mater, ste zabavni, čuj ponavadi, vsaj 3 do 4 vprašanja gremo skozi. Ja nič, gremo, reklame. Smo mogli priti nazaj, da nadaljujemo z našo igrico. Svetlana, čakamo te, zamujaš mi tu nekaj. Ja, dobro, zdaj pa lahko naslednji. Ne, gremo še 3, daj še 2 vprašanje, to smo samo 2 dali skozi, vsaj eno še. Nikoli nisem plesala na mizi v baru. Na šanku? Nikoli nisem na šanku plesala? Na šanku, na mizi. Ajde, da vidimo, smo kaj, da Grega Maribočan zdi nami, zdaj to ga. Ja, ja. Jaz me zdaj, ni šanka, ko nisem plesal, da so me vlekli po njem. A je v Mariboru to pogosto? Mariboru se pleše po šanki, prosim lepo. Vse v Ljubljani tudi, vse vem. Pa nisem z Ljubljana. Ja, vem, da nisi, sam si pa Primorka, tam pa vem, da ga znate čakati, ne? Ajde, gremo po vrsti. Tak, Grega, daj si ti prvi. Sem. Si? Ki? Seveda, na zadnje, na poroki, mislim, da je bilo to mene 3-4 tedne nazaj. Je bila ona prava, ko se lepijo 500 taki na čelo, gor kitaristo? Ne, to je bila tista prava, tradicionalna, ko na koncu si brez vsega, ne? Oziroma, opa, opa, kiva slike. Poroka, poroka, svi voli, pa što sta voli. Ja, tako da svi ja. Svi goli. Sem, pa tudi še prej, no, na kakšni... Se zgodi. Ti najbrž kot pevka poklicna, Eva? Ne boste verjeli. O, ne, to je greh proti šankom. Ne. Zakaj? Ja, šanki niso imeli... Jaz prihajam iz severne Slovenije, kar pomeni, da jaz sem jaz pri šanku, ne na šanku. Dobro si rekla, ne, ker zadnje smo bili tudi, pa so rekli, objemite najdražje osebo, pa so kelnera skoraj zlamali, moški. Vidiš? Da, treba je paziti, kaj se dogaja. Kastelo, ti si čagato. Pokažem odgovor, sem, priznam, v celju. Cele, pa Maribor nismo tako nekako povezani, hudo, ne? Se nimamo tako radi, ne? Skoro bolj kot z Ljubljančani, ne? Pa ne, jaz mislim, da smo kar v redu, no. Smo? Jo, jo. Jaz nima takih spominov, vedno, ko se žal v Celje, sem nekaj dvignil na koncu. Ampak dobro, dedi ste pravi, tam to je res. Le, jaz sem tudi velik športni navdušenec, ne? Nisem ja, kako sicer, te delajo naši športniki, zdaj moramo to malo nisem povedati. Nisem sicer aktiven tako kot je Grega, ne? Ampak ko se je Slovenija prvič uvrstila na svetovno prvenstvo v nogometu, smo seveda s prijatelji gledali skupaj, kar se spodobi, ne? Tekmo in pa je bilo v tistem lokalu tako navdušenje, da je bil kompletno cel lokal na mizah normalno z mano vred. Tak, da, hvala Bogu, ne? Oblečen ali lepo, lepo. Isto kot Grega? Ne, normalno oblečen. Ja. Normalno oblečen. Ok, idemo še enega. Nikdar še nisem hitrega, gledala nobenega resničnostnega šova. Dobro, to vsi vemo, da bomo sem to sploh ne radite pisati. Mene bolj zanima, kaj gledamo. Kaj gledate, ja? Ja, ker tega zdaj malo je preveč, ali ni preveč? Ampak resnice, jaz pa nisem. Ti nisi? Ti si plesala znano, brala se na svoj glas, pa nisi se pogledala polna plesa. Ampak ne gledam, zvezde plešejo. Ja, jaz ne gledam resnično, zato jih ne loči med sabo, kmetijo vem, da imajo dvorec. Ja, zdaj sta se spoznali, ne? Ampak to ni pomeni, da gledala, veš? Ja, sebe si gledala. A znano brala se tudi resnično ste šel? Tudi, ja. Ne, seveda jaz resnično ste šel, veste pa so znani notri, pa resnični so. Pa jaz sem to gledal.
Samo to si gledal, ali kaj? No, dejte povedati, kaj Grega, gledate. Si gledal, kaj gledaš najrajši? Povej. Bo počasi piše, tako da. Vem, da si gledal, bok ne daj, da bi crknu televizor. Sigurno, obvezno. Drugače pa nisem glih jaz glih pristaš teh resničnostnih šovov. Mi pa je zelo všeč ta ljubezen po domače. Tukaj pa res moram, da če sem le imel čas, da sem si pogledal te zadeve in te karaktere. Če moram še jaz malo pogledati, da vem, če mi dal kakaj nasvet, kaj naj najdem. Bilo zelo zanimljivo. Ja. Ti, Eva, kaj naraj gledaš? Jaz moram reči, da imam tako službo, da prihajam domov ob nemogoče urah, po navadi zamudim vse, kadar pa ujamem kaj, pa pogledam. In ravno Zvezde plešejo mi je najljubši. Fascinantno mi je, kako lahko s treningom prideš ne, tako jasno, daleč in občudujem vse te, ki so uspeli sploh to natrenirati. Jaz recimo za sebe pravim, da imam dve levi nogi. Pa sem bivša športnica, ampak takole plesati, pa da nisi bivši plesalec. Ne, to je neverjetno. Jaz se tega najbolj bojim, da zdaj, ko sem na televiziji, da me bodo tja povabili, ker jaz ni šans, da bilo kaj. In še nekaj, še nekaj priznam, da sem zato, da bi enkrat samkrat videla plesati Andreja Škufco, posebej zato šla v Cankarjev dom gledati njegovo predstavo. Samo zato, da ga vidim v živo. Mene je ta šov čist sezu. Ja, zdaj, on si lahko privošče, da daj slabe ocene, ne? Ker on ve, kaj je ples. Ne? In pravilno, rečeš, da jih daje. Tak, ja, ker daje. Super, dobro, s to igro smo zaključili. Dajmo še, ne? Odgovor? Aj, ja, kastela smo. Imamo moj odgovor. Da, zdaj tukaj sem napisal kratico. Jaz načeloma nisem privrženec teh šovov, no. Kaj, ampak, zdaj lažeš, no, ben, ne gledaš, niče za šov, samo vsi so najbolj gledani na svetu. Bomo. Ja, zdaj, če je znan obraz, ima svoj glas resničnostni šov, potem je pa ta oddaja res zabavna. To sem večkrat pogledal, bom rekel, dost teh nastopajočih tudi poznam, pevcev, ki so nastopali. In mi je bilo fascinantno. Prvo kot prvo mi je bilo izredno zabavno, sem se zelo nasmejal nekaterim točkam. Drugo pa, kako so dobri. Kako dobro je v tistem... Tudi maska je odlična, ne? Maska je fenomenalna. Mm. In kako ti ljudje v enem tednu usvojijo ta lik, kako ga naredijo? Ja se nam niti spuščal v to, ker nima smisla, da se jaz v enem mesecu naučil dva obrata na red. Tako da damo en predah na red, pa bomo šli pol dalje. Lepo pozdravljen spet nazaj, malo so me za trenutek sem se spozabil. Svetlana, poberi tablice, prosim, če lahko, ker vem, da imaš nekaj spet. Pre bomo pustili premin, zaradi tega, ker bomo zdaj igrali v naslednjo igrico in to je vice. Vsak od vas pove vic in ocenjujete od 1 do 10. Da dobimo zmagovalnega. Ta vic, kateri bo zmagovalen, bo na koncu še enkrat po efiru. Tako, ajde, da začnem, da ne bo taka, jaz vem. Tudi je malo hudi, ampak če se ne moramo iz slabih stvari, norčevati se ne moramo iz nobenih, ne moš pa žena se menita, pa mož gre, dobi plačo v petek. Ti mater, ne, slabi dan, 3 dni ga ni domu. Prije po 3 nek domu, malo taki, ne, da ona gleda žena, pa kaj je slabo, ne? Ki ste hodil 3 dni, ne? Zgodilo se je žena, ne? Pa kako bi tebi bilo, če ti mene 3 dni ne je videl, ne? Jer meni bi bilo kar vredo, načeloma, ne? Pa ne rekla dobro. Ovi gleda prvi dan, pa res ne vidi žene, ne? Drugi dan, še vedno ništa. Tretji dan, žene sploh ne vidi. No, četrti dan se mu je leva oka malo odprla, tako da pol je že lahko gledal. Dobro, zdaj pa ste na vrsti, lahko se odločite, kdo bo prvi povedal. Si bo kdo roko dvignil? Smo no, tak? Deva, pohumni. Ajde, si tja, pa tja, pa noben ne gleda resti. Ajde, Grega, lahko, da vidim, kaj si pripravil. Ok, zdaj ne vem, če to vic, meni so povedali, da to res bilo, ne? Zdaj, pri zdravniku se srečajo alkoholik, tale verižni kadilec in pa pač gej tiskomač pač. Rad, vemo, kaj je gej, ja, ni problema, kaj si, ja, tu ne moreš nič, tak da. In zdravnik pravi temu alkoholiku, glejte gospod, vi ste tako daleč, da enega še spijete, pa bim bam, ne, boste zaključili zgodbo, ne. Potem pride ta verižni kadilec, mu doktor isto pove, gospod, vi še enega skadite, pa je gotovo, ne? To meni rekel. Pride gej notri, reče, ja, gospod, vi še enega, ne? Pa ste gotovi, ne? Pride on, se menijo, kaj se povejo en drugemu, kaj je bilo, ne? In reče, alkoholik, dajte, no, kdo še te doktore posluša, ne? Zavije prvo gostilno, spije en kozarec, pade dol mrtev, ne? Ona dva zamišljena, gledate en drugega, greta po cesti,
pa vidi tak, vidita tak na tlehu ogorek, ne? Pa se pogledata, pa reče gej, samo prepogni se, pa pa sva oba dva mrtva. Ej, priložnosti ne zamujamo, ne? Kaj se zdaj dobravi? Nami kaže te ritke. Bravo, ocenimo, to ti je bil, to ti si zasluži. Od 1 do 10, vi dva ocenjujete. Aha, zdaj ocenjujemo. Ja. Koliko bo ta dala zmagovalca, Rajmo? Pa ti še oceni Svetlana. Jaz bom tudi, evo, jaz bom dal to temovico 9. Jaz bom tudi 9. 9? Ti? Jaz dam 10. Jaz vam zelo rada vice, sploh če jih pripoveduje kdo drug. Ne, da, točno tako, ampak ti, Castelo, koliko? 10. Jaz sem dal tudi 10. Odlično. Imam tudi rad vice, tega še nisem slišal, tako da, evo. Ja, 38, nisi ti koj tako. Te pa gremo z žensko naprej. No, jaz moram pa povedati, da pa v resničnem življenju dobivam pa konstantno neke reklame za hujšanje. Čeprav nisem nikoli v življenju na nobeno tovrstno zadevo kliknila, niti nimam namena hujšati, niti nisem pristaš tega. In gle, zato bom dobivam povedala, non-stop reklame za povečanje penisa. Samo jaz to ponovadi dobivam od žensk, s katerimi hodim, ne od kar ne reklame. Skratka, zaradi tega bom povedala en vic na temo debelosti in hujšanja. Pride pacient k zdravniku in ima res, res prekomerno telesno težo. In zdravnik, kljub temu, da je skušal biti uvideven, na koncu reče, ampak gospod, brez zamere, ampak resnično ste predebel, to bo treba zrihtati, treba bo shujšati, vaša telesna teža ni v redu, res ste debel, treba je pogledati resnici v oči. In pacient je užaljen in zdravniku reče, kako se lahko tako obnaša, želim drugo mnenje. In zdravnik reče, tudi grd ste. To bi meni moj zdravnik rekel, ne, ker mi non stop pravi, da moram letati, pa ne vem kaj, če bi šel do njega. Ocene, prosim. Vem se, da si bila malo zategnuta, ne, ker se... Zategnan je bil tudi gospod, ki je slišal tako grozno diagnozo. Ja, samo to nimaš kaj, ne, zato ker pač, kaj no, si bom priznali, debelost ni bolezen, ne, če si debeli, pač preveč ješ. 10 in 10. 10 moramo dati, 10, Castelo. Jo, jaz dam tudi 10, ne. Hvala, jaz dam dal 9, ne, šel preko Gregaja, ker si ne upam. Koliko si ti dala? 9. To pomeni, da imamo trenutno izenačeno. Castelo, saj ti je, da... Evo, zdaj pa jaz. Jaz bom pa povedal enega, ki je glede na trenutno aktualne športno odbojkarske dogodke, ne? V Sloveniji vsi vemo, da je odbojkarska euforija, ne? Se spremljamo šport. In sicer, to zdaj ni bilo prvič, no? To se je že zgodilo v preteklosti, kadar je kaka, v kakem športu Slovenija premagala Rusijo, ne? In zdaj je bilo spet, ne? Pošle ruski predsednik Putin našemu predsedniku telegram, ob zmagi, ob tej zadnji zmagi, ne, in telegramu piše, čestitke za uvrstitev v polfinale, pika stop. Dobro ste igrali, pika stop. Bili ste boljši, pika stop. Plin, pika stop. Nafta, pika stop. Putina vidim, vidim, kako veže, kaj so vi zmagali, so ali kaj, čaki malo, to se nemo tako šli, jaz nisem Trump, nema više. Evo, ja, super, ocene, da čujemo. Koliko je bilo to? Jaz bom dal tukaj eno 8, evo, tak, ker je bila predšportna. Jaz pa bom 10 dal. Ne, doma, ocene. 9? Jaz ti dam 9, ker je od Grega ta vic boljši. Ja, fair je fair, fair je fair. Ker je zraven sediš? Jaz pa za športni vic dam 10. Pošteno. Okay. Si izračunala, imamo zmagovalca? Imamo še zmagovalce, imamo izenačeno, tako da zmagovalce bom jaz določila, na koncu dajem. Dobro, vredo, vredo, zmenjeno. Lahko okay. Pa gremo na naslednjo igrico. Igrica je recitacija. Imamo dve pesmi. Nažalost, ekipa ne je izenačena, ampak ti prva ekipa, ja, oni pa dva, druga ekipa. Dva bo ta ugibala, en bo bral. Ja. Prevedli smo pesem na Google z slovenščino v angleščino, z angleščine nazaj v slovenščino in morate uganjati, katera to pesem, ne? To so hudi prevodi, to ti Google, čeprav ga malo popravljajo, kak je bil včasih, ker jaz vem, ko sem prevajal še za dnar, to so vsi, kaj si z Google prevajalnik, ko si bil Google prevajalnik, kak prevede lole, kak naj ti tisto pošlem? Lahko zapojete malo. Ne, lepo recitiramo, ampak tako, zdaj se zberemo, tišina v studio, kdo bo prvi?
Ja, lahko jaz. No, Castelo, prosim, da spadeš v vlogo, vidva pa ugibajta, katero pesem Castelo bere. Aha. Naslova ne bom povedal. Ne, prosim, ne, to je bistvo te igrce. Evo, začnem. Nikoli več, oh, ne more biti res. Nikoli več, oh, ne more biti res. Moja krila so se topila od strahu, nikoli več ne letim na njih in nikoli ne izvem, da so samo papir, papir, veš, Eva, zmaji, ki že toliko let visijo nad mano. Mama je že rekla, ni vse mogoče videti od zgoraj, da nikoli ne izvemo, da smo samo papir. Na smehi, ki se že toliko let smejimo z mami. Pazi. Refren. Z višine se valja, skrime od lan, tvoja mehka dlan, tvoja topla dlan. Odpeljite me na vašo stran, skriti me od lan, nocoj lahko vrnete mojo kartico, samo želim, da me vidijo s tabo. Vemo, kdo je to? Vemo. Hvala Bogu, sem bila toliko časa v glasbi. Martin Krpan, od višine se zvrti. Točno to. Ne, nekaj je Google trofo, ne? Bravo, Castelo, ti si dobro to prebral, točno sta ugotovila. To od lepe recitacije si vedela. Ja. Od krasne interpretacije. Ne, to je bilo važno, veš? Daj pa, no, da čujemo še to, bo Eva zdaj hotla prekosit. Ti, vidva pa ugibajta. Dajte po vrste malo. Okay. Bog te živi, Slovenci. Lepo, dragoceno cvetje. Kot nevesta ni, kadar je naša kridekle. Naj si nov novorojenčka, prestrašili se boste sovražnikov. Naj živijo vsi, kdo želi počakati na dan. Ja, kam gre sonce? Prepiri sveta bodo pregnani, ja, zemljak. Vsi bodo brezplačni, ne hodič, le sosed bo mejnik. Veš, Castelo, zakaj gre? Ja, moram priznati, da sem ugotovil, zakaj gre kljub temu, da so zelo smešni deli. To je naša zdravljica. Naša zdravljica. Brezplačni bomo vsi, ne bi bilo to boljše besedilo, ko pa je v resnici. Kdo je boljše prebral? Svetlana, oceni. Jo, izenačno. Ugotovili smo vsi, ne izenačno, ampak vsaka čast res, odlično. Zdaj pa vam to poberem nazaj. Lepo pozdravljeni spet v naši družbi. Aha, Svetlana je prinesla bombone. To pa je moja najljubša igra. Imate 4 vprašanja, lahko izbirate katero vprašanje, od 1. do 4. In če ne želite odgovarjati na vprašanja, pač pojeste bombončke. Bombončki ima različne okuse. Da niso koji tak bomboni. Eni fini, no, drugi ne. Sladko, jaz sem brez sladkega tak, dobu na srečo. Tak, evo, tu so bombončki. Kdo bo prvi? Grega, ti si neki kickbokser, ti nijaš tu strahu. Ajde, no, gremo. Ti idi. No. Od 1 do 4, tebe mo porindi, ti greš v mraku vedno prvi. 4. Kateri del tvojega telesa najbolj seksi in zakaj? Zdaj, jaz bom tako, bom odgovarjal. Super, to mi je všeč. Pač, koliko slišim ampak, od... Ampak, če boš vlagal, boš pojel. Kdo bo to vprašanje, ko imajo vsi seksi telesa? Ne vem, pa to lahko tudi jaz za njega odgovarjam. No, daj najprej ti povej, da vidimo, če se sklada. Zagotovo njegov six-pack. Opa, kak te veš, da imaš six-pack, jaz si ti kaj slačo, ker ni? Se poznata že odprej? V maski sem povedala prej, da ste se najdlje, najdlje sta se. Grega, se strinjaš? Trenutno ne, ker sem off-season, tak da zdaj je bolj niglih, malo, pač niglih najboljši ta six-pack. Jaz moj six-pack imam tak dobrega, da ga skrivam pod plastjo maščobe, raje, da se ne kazo. Ja, tak da, kaj pač koliko meni, ne bom zdaj sebe izpostavljal, ja, ampak koliko dobivam feedbacka od punc, ne fantov. Nežnejšega spola. Ja, tako. Pač pravijo, da moja zadnica, zdaj, če je to res. Majo ženske, tudi padate na to rit, ne, samo pri meni, ja, moja še ni bila na meni všeč, ampak tako, meni so ful moške riti všeč, čez moja tudi, pusti zdaj tvoja, rekla sem moške riti. Ja, odlično, no. Odlično. Mislim, ja, da si pol popoln paket, če ona rekla, trebušnjaki, pa še rit imaš vredo. Ja, so, odlično, ne? Pa niti bombona ni rabo jesti. Ja. Eva, številka. Pa, številka. Ali pa Castelo, gremo enkrat, da gremo z leve na desno, ajde. Evo, dva. Dva. Aha. Kaj je bila najbolj
bedova stvar, ki si jo naredil v življenju? Kaka? Bedna. A, bedna. Kaj je bila najbolj taka, da, si, da se sramuješ? Preveč je bilo tako. Si kdaj komu s ključem avto opraskal? Nemošljivo ne res hude, kot so ženske, ne tepemo, to tak ali tak živali ne mučimo, ampak če je kaj takega, ko bi mogoče bilo politično, nekorektno. Ja, to ne delamo. Ja, kaj pa vem. Pa dosti je bilo takih stvari, no. Ne vem, bom... Zdaj boš bombon dobo, če ne, hitro ene bom. Odgovarjal. Bom odgovarjal. Zdaj, prosim. Kaj mi pride prvo na pamet? Je? Kaj pa vem. Zdaj se mi je pripeljal en dogodek, enkrat sem po zimi, smo bili na dvorišču, in sem svoji sestri Boga. Iz enega metra zalučal v glavo ledeno kepo. Le, sestra je zaslužila si. Sej vemo, kaj je ona delala tebi. Je mlajša ali starejša? Starejša. A dobro, starejši lahko. Starejša, mlajša ne, mlajše čuvamo. Odlično. Zadel sem jo v lice in sem jo tak kar orang, tako v cel rečemo, ne, orang podrgnil. In potem se nisem upal iti domov. Sva ne, čakaj malo, ne. Prosim, reči mami, da sem se te samo dotaknil. Vem, da ti teče kri, vem, da nimaš leve ruke. Lutal sem okrog bloka, ko mesečnik bilo je mrzlo, sneg je padlo, ampak jaz se nisem upal iti domov, potem pa, ko sem na koncu le zbral pogum, sem pa le šel domov, vsej sem bil kregan, ne, normalno. Ampak je pa bilo, ne? Je preživela, oba dva smo bombona preživela. Bombona si se rešil, skratka, to je važno. Dajmo naprej. Eva, niti dosti ostalo, zato ti nisem dal izbire. Ena pa dva. Ena. Okej. Okay. Katera je tvoja najbolj divja fantazija? Opa, ne nujno, ona. Da vidimo, imaš kako fantazijo? Jaz bi ful rad bil nevidne, recimo. Hodo malo okoli, gledati, kaj folk dela. No? To, to je moja fantazija, rad bi bil nevidne. Priznam, da pa... Prav nimam fantazije in bom vzela bombon, ker je nimam. Daj bombon, pa da vidimo. Vemo, da vidimo, ker je nimam. Upam, bombone, upam da je dober bombon, veš, ker, če je slabo, še morala... Jaz si kar rada vse želje izpolnim, no, verjetno zato nimam neke fantazije. Pol pa prosim, da hitro neke fantazije dobiš, ne, da bomo probali izpolniti te fantazije, ne, če si jih rada izpolni. Ajde, da vidim to faca. Kakega si dobila? Ti v redu. V redu, ne? Den, imamo sreče. Te imaš tudi po gnilih jajcih notri. Hvala, da ste prišli. Svetlana, hvala, da si naše igrce vodila. Se vidimo naslednji petek. Čau, čau. Ja. Hvala, čau.